moji učenjake. Malo ste se učili, kad ste se najbrž fejsbalu učili. Tenko je vaše znanje. Tenko. No, kaj pa je še lejko tenko, naprimer pri nogomete? Štanga pa prečko ste lejko tenki ve. Ja, lejko bi pravili, kad ste bolje volski ve, ampak vredi, ja. Žnjore so tenke. Za žnjore tu lejko pravimo, kad so volske. Tangice so tenke. Tangice. Vi bom ga dovolj negočiš z lastnih izkušenj. Žuti pa rdeč karton sta tenki, va? Tati je pa skorom gratala. Ampak je šlo na tenci, kad sem videl, kad so ti sešolci malo pomagali. Ampak vred je. Vsak šinica vse življenjskega partner. To je ovka skrbi za tvoje sanje. Ja, res sem. Ja, prele mi je šlo fejs na tenko. Tudi na tekmi, da nam šlo na tenci in glede na to, što prija na faznerijo. Ja, jaz se to tudi bojim. Ja, mali je imel prav. Na tenci je šlo.